Slovenski gozdovi so znani po visoki pestrosti rastlinskih in živalskih vrst. V njih najdemo visoko število avtohtonih drevesnih vrst in ostalih rastlin, živali ter gliv. Ohranjanje gozdov in biotske pestrosti v njih pa je eden izmed ciljev slovenskega gozdarstva. K biotski pestrosti lahko pripomoremo tudi zadostno količino habitatnih dreves in stoječe ter ležeče odmrle lesne biomase. Habitatna drevesa in odmrla drevesa so pomemben prostor za posamezne skupine živalskih vrst, predvsem za žuželke, netopirje in ptice. Habitatno drevje so odmrla in živa drevesa, naseljena z gibami ter živalskimi vrstami, drevesa z dupli in gnezdi ter drevesa večjih dimenzij in posebnih oblik. Odmrla lesna biomasa obsega odmrla stoječa drevesa, ležeča drevesa, stoječe dele prelomljenih dreves, ležeče dele prelomljenih dreves, koreničniki, ležeče kose prelomljenih dreves ter sečne ostanke. Takšna drevesa so pomembna, ker nudijo številne drevesne mikrohabitate tisočim specializiranim vrstam, ki jih uporabljajo kot zavetje, zabivanje, prehranjevanje ali gnezdenje. Različne vrste imajo različne zahteve, zato vsaka vrsta potrebuje določeno obliko življenjskega prostora. Večja kot je pestrost drevesnih mikrohabitatov v sestoju, večja je možnost, da se poveča tudi pestrost rastlinskih in živalskih vrst ter gliv. S tem, ko povečamo pestrost v sestoju, izboljšamo tudi odpornost sestoja. Zato pa moramo poznati, kakšno je stanje v sestoju, koliko in kje so habitatna drevesa in kateri drevesni mikrohabitati so prisotni, ter jih ohranjati in vključevati v proces gospodarjenja z gozdovi. Drevesni mikrohabitati so manjši življenjski prostori na ali v drevesu. To so na primer različne votline, kot so dupline žoln, debelne in razkrajajoče se votline, koreninske in z vodo napolnjene votline, rovi žuželk, odstopajoča skorja in skorjini žepi, odlomljeni in odmrli deli dreves, rakave tvorbe, vrstnjaki tliv in ostali. Eden izmed ukrepov programa upravljanja območja Nature 2000 je tudi načrtno ohranjanje stoječe biomase v gozdu. Lastnik gozda lahko za omenjene ukrepe znotraj Nature 2000 območij prejme finančna sredstva in sredstva gozdnega sklada. Pogoj za pridobitev finančnih sredstev je, da so ukrepi namenjeni izboljšanju oziroma ohranjanju ugodnega stanja kvalifikacijskih vrst in habitatnih tipov v gozdovih na območjih Natura 2000. Prav tako morajo biti opredeljeni v gozdno-gospodarskih načrtih oziroma v načrtih sanacije. Izvedba del za sofinanciranje sredstev gozdnega sklada se določi na podlagi programa vlaganj v gozdove z odločbo in pogodbo, ki jo skleneta lastnik gozda in Zavod za gozdove Slovenije. Revirni gozdar najde primerna habitatna drevesa in poda predlog za njihovo ohranitev lastniku gozda. Svetovanje lastniku naj bo dokumentirano z uradnim zaznamkom oziroma s podpisom lastnika na zapisnik o ogledu gozda. Revirni gozdar izločeno habitatno drevje na terenu premeri in vnese v manual ter pripravi odločbo v programu XGJ na shemi N. Lastnik gozda in Zavod za gozdove skleneta pogodbo za ukrep 670. Načrtno puščanje stoječe biomase v gozdu. Za pripravo pogodbe se iz manuala povzamejo bruto kubiki. Manual je priloga pogodbe. Pri izračunu odškodnine se prizna največ 10 kubikov na hektar načrtno puščenega drevja. Priznana vrednost na panju znaša 25 evrov na kubik. Odškodnina se prizna v višini 95% od osnove za izračun odškodnine. Vsako izločeno drevo se na terenu označi s skleja modre barve z oznako v obliki žolne. Za vsa načrtno izločena drevesa se zabeleži lokacijo drevesa, leto, drevesno vrsto, premer, stanje drevesa in kateri kvalifikacijski živalski vrsti je namenjeno.